ponovitev stane po 20-letnih kriza. No, nujno sejo, če smem pojasniti, sem nujno sejo pred prvo redno sejo komisije sklicala iz preprostega razloga, ker bo v nedeljo minilo 20 let od dogodka, da država iz registra stalnih prebivalcev izbrisala. Gre za to, ker so pred državo seveda številne naloge in pred našo vlado, katerih pa seveda ne smemo pozabiti na pogojno rečeno grehe iz preteklosti, ki še niso popravljeni. No, na sejo so bili vabljeni predstavniki Mirovnega inštituta, Amnesty International Slovenije, Ministrstva za notranje zadeve, Društva izbrisanih prebivalcev Slovenije, predstavnik pravne fakultete Univerze Ljubljane, pravne fakultete Inštituta za kriminologijo, gospod Matevž Krivic, Društvo civilne inicijative izbrisanih aktivistov, Društvo izbrisanih prebivalcev Slovenije in Amnesty International. Kot je razvidno sprejetega gradiva, sem se osklicala na pobudo Mirovnega inštituta, ki meni, da posledice izbrisa, kot rečeno, še vedno niso odpravljene in krivice ne opravljene. Do sedaj si je status izbrisen lahko uredilo le okoli 11.000 ljudi. Po mnenju inštituta so zakonske podlage za ureditev statusa nezadostne, povračila škode ni mogoče izterjati po redni sodni poti, predvideni pa tudi niso nikakršni dodatni ukrepi za integracijo in rehabilitacijo žrtev. Kot vidim, predstavnika Mirovnega inštituta ni. Potem pa prosim nekoga drugega od vabljenih, da poda obrazložitev. Prosim, če pritisnete samo mikrofon. In se predstavite, lepo prosim, da te vas poznamo. Sem predsednik Društva izbrisanih prebivalcev Slovenije, ime je Niko Jurkaš. Jaz nisem bil pripravljen, da bom danes podal, da bom danes podal v imenu Mirovnega inštituta teh predlagateljev. Mislim, da če se lahko predstavim za kakšno minuto, ker bo gospod Jože Drugovšek, ki je za to vsak čas prispeval. Držite. Najlepša hvala, gospa predsednica, za povabilo, poslanke in poslanci, hvala lepa za to priložnost. Torej, jaz sem Neža Kogovšek Šalamon z Mirovnega inštituta. Za to pobudo smo se odločili ob prihajajoči 20. obletnici izbrisa, ki bo v nedeljo. In zdelo se nam je pomembno, glede na to, da je obletnica 20 leti, torej okrogla obletnica in glede na to, da je to priložnost, da tudi novim poslancem in poslankam predstavimo nekatera izhodišča, nekatere ključne ugotovitve, nekatera ključna dejstva v zvezi z izbrisom in zato smo se tudi odločili, da to pobudo za sklic se je podamo. Najprej bi mogoče malo interesu, torej zakaj je Mirovni inštitut in zakaj smo se odločili za to. Mirovni inštitut je raziskovalni inštitut, tudi nevladna organizacija, ki se ukvarja z raziskovanjem na področju med drugim človekovih pravic. In izbris je eno od področji, na katere smo zelo aktivni v preteklem desetletju. Zlasti od leta 2007, ko intenzivno upravljamo raziskovalno delo in tudi pravno pomoč za izbrisane posameznike in posameznice. In seveda nam to potem omogoča zelo dober pogled v to, kaj je izbris za posameznike pomenil in s kakšnimi težavami se še danes soočajo in predvsem, kakšen je postopek, da status pridobijo nazaj. Tako da se nam je to zdela dobra priložnost, da to predstavimo tudi vam. Na Mirovnem inštitutu imamo okoli 40 odprtih postopkov, v katerih zastopamo izbrisane prebivalce in prebivalke za pridobitev njihovega statusa. Večinoma gre seveda za postopke, ki so bili sproženi po sprejetju zakona leta 2010, nekateri pa seveda se vrečajo še odprej, ker so mnogi od teh postopkov zelo dolgo trajali. Torej, zakaj to počnemo? To počnemo zato, ker kot pač raziskovalna strokovna institucija ugotavljamo, ko smo se pač pričeli ukvarjati z izbrisom in skozi raziskovanje ugotavljamo, da je šlo za množično kršitev človekovih pravic, s katero bi se morali vsi državljani, državljanke Slovenije soočiti, to sprejeti in poskušati ugotoviti, kaj lahko storimo, da bi te pravice
popravili ali vsaj poskušali popraviti. Menimo, da je zakon, ki je bil sprejet leta 2010, torej novela zakona o urejanju statusa državljanov drugih držav naslednice nekdanje Jugoslavije v Republiki Sloveniji, da je bil to prvi dober korak, ki je bil sprejet v pravi smeri, torej v smeri poprave krivic. In menimo, da bi v tej smeri lahko delovala, oziroma morala delovati tudi nadaljna vlada in nadaljna sestava državnega zbora kot zakonodajalca v Republiki Sloveniji. In pripravljeni smo ponuditi nekatere informacije, da bi bili nadaljni ukrepi za popravo krivic lahko čim primernejši za izbrisane prebivalce in prebivalke. Namreč ugotavljamo, da kljub temu, da je bil zakon sprejet leta 2010 zelo pomemben prvi korak v tej smeri, zlasti z vidika izvršitve odločb ustavnega sodišča. Hkrati pa je po letu in pol izvajanja tega zakona se je izkazalo, da zakon ima nekatere pomanjkljivosti oziroma nekatere rešitve, ki niso najprimernejše in povzročajo zelo hude težave v vsakodnevnem življenju oziroma zlasti pri izvajanju teh pravnih postopkov za pridobitev statusa. Namreč postopek za pridobitev statusa je izjemno zapleten. Tudi kot pravnik, ki se specialistično ukvarja s tem področjem, imaš lahko zelo hude težave pri tem, da pomagaš človeku, da postopek spelje, da status pridobi. Postopek zahteva velika sredstva, namreč že sama taksa za začetek postopka je 95 evrov, kar je ogromen znesek za nekoga, ki nima veliko denarja za preživetje, zlasti če ima družino, zlasti če recimo prihaja iz, oziroma če zdaj v tem trenutku živi na tujini, delamo v Bosni in Hercegovini, kjer to lahko predstavlja polovico njegove plače, če sploh ima plače, seveda. Ne? Tako da, in seveda, poleg same takse so tudi ostali stroški zelo veliki, ker je treba prihajati na zaslišanje v Slovenijo, ker je treba prevajati dokumente, ker je treba zbirati dokaze in tako dalje. Tako da, seveda, govorim v tem smislu, da Mirovni inštitut pravno pomoč seveda nudi popolnoma brezplačno, ker nam to omogočajo projektna sredstva. Zagotovo pa ni z vsemi tako, ker vseh seveda ne zastopamo mi, mnogi morajo se še vedno posluževati pomoči odvetnikov, kar znova zahteva dodatna sredstva. Tako da, zdi se nam pomembno opozoriti, da morda ni najprimerneje, da so stroški za pridobitev statusa, ki je bil nezakonito odvzet strani oblasti, danes tako visoki, oziroma da sploh so kakšni stroški. Ne? To je nek temeljni, kako bi rekli, nesmisel, ne? Da poskušaš pridobiti status nazaj in za to ogromno plačevati. In te ljudje že so v preteklosti ogromno plačevali za vloge, za stroške, za takse, za odvetnike in druge podobne stvari. Tako da stroški so en velik problem, poleg zapletenosti, ki sem omenila prej. Postopki so tudi zelo dolgotrajni. Če danes izbrisana oseba poskuša pridobiti status nazaj, nikakor ne more pričakovati, da bo postopek rešen v 2 mesecih, kolikor je tisti rok, ki je po zakonu pravnem postopku določen kot maksimalni. Po naših izkušnjah je treba pričakovati, da bo postopek trajal najmanj 9 mesecev, vendar pa se tudi ta čas vedno znova podaljšuje. Tako da to je resnično predstavljati veliko breme za posameznika in lahko si predstavljate, da tudi za nevladne organizacije, ki zastopajo izbrisane, da to traja toliko časa in da je tako negotov izid tudi na koncu. Da je izid negotov, vidimo predvsem iz statistik, ki so že znane, podane s strani ministrstva za notranje zadeve. Namreč od približno 230 prošenj, koliko je bilo vloženih po zakonu iz leta 2010, je bilo 59 ugodnih za prosilca, torej 59 od 230 približno, 80 je bilo pa neugodno rešenih, se pravi zavrnenih, zavrženih ali pa ustavljenih postopkov. Postali so še v teku. Tako da ta razlika 59-80 kaže, da ima izbrisana oseba zelo velike možnosti, da njegova prošnja ne bo odobrena. In seveda se te možnosti še povečajo, če vlogo vlada sama, brez pravnega postopka, brez pooblaščenca. Tako da, se pravi, če oseba uspe in zbrati dovolj sredstva, da sproži postopek in iti čez vse težave v zvezi z dokazovanjem. Ne? Ker dokazovati je treba stvari za 20 let nazaj, kar je problem, ker ni listinskih dokazov. Recimo, v tem, da bo nekdo izgnan, nima nikakršne listine ali pa da se ni mogel vrniti, da so ga na meji zavrnili, prav tako nima nikakršne listine, vse, kar ima, je njegova lastna izjava ali pa pričevanje koga, ki recimo pozna njegovo zgodbo. Je po 20 letih
seveda vsak spomin nekoliko zbledi. Ne? In potem nastajajo razlike na pričevanjih in te razlike se potem štejejo v škodo tistega posameznika, ki prosi za status, ker uradna oseba reče, da je neverodostojen. Pravzaprav ostajamo pri marsikaterih vprašanjih čisto na začetku. Predvsem je pa žalostno, da ostajamo na začetku tudi pri tem, da očitno se še zdaj je legitimno govoriti, da o tem, ali je izbris sploh bil kolektivna kršitev človekovih pravic ali morda ne, da tudi o tem ni nekega soglasja. Mislili bi si, da je ta debata izgubila vso legitimnost že leto nazaj, kajti izbrisanje so obravnavala praktično vsa, so jih obravnavala praktično vsa telesa za zaščito človekovih pravic tudi na mednarodni ravni, med njimi odbor Združenih narodov za človekove pravice, odbor Združenih narodov za ekonomske, socialne in kulturne pravice, komisar za človekove pravice Sveta Evrope, Evropska komisija proti rasizmu in nestrpnosti, ne na vse zadnje Evropsko sodišče za človekove pravice in seveda pa tudi Ustavno sodišče Republike Slovenije, tako da bi pričakovali, da so ta vprašanja, izražanje nejasnosti okoli tega, in tega, da glede tega ni država še na isti valovni dolžini z ugotovitvami vseh teh teles, bi si pravzaprav mislili, da je to popolnoma izgubilo legitimnost, tako da to je eno dodatno zatiskanje oči pred situacijo, kot je dodatno zanikanje izbrisa in drznem si reči dodaten korak na izbrisanje, ki so bil v teh letih že toliko krat poniženi, poteptani, in ki bi si morali v teh letih zaslužiti vse to, da je izbris javno priznan in da se zanj država upraviči. Tako da to so vsi ti koraki, ki bi jih pričakovali, da bi celovito popravo krivic. Izbris dolga leta ni zbujal kakšne posebne pozornosti zaradi načrtnega zanikanja politike, ko smo se nekako navarili, da so bili to ljudje, ki so točno to zaslužili. In tukaj se nobena stranka ne more skopati iz tega izvirnega greha od skrajno levih do skrajno desnih. Če nadaljujem samo z vprašanjem odškodnine, če sem na hitro prav seštel številke, če bi vsak od izbrisanih dobil približno 20 tisoč evrov, potem bi to znašalo približno toliko, koliko smo brez težav ali pa z nekaj težavami našli za državni dolg. Nemčija, ki je bila po drugi svetovni vojni popolnoma porušena, ki se je znašla v moralnih in v dejanskih ruševinah, je odplačevala reparacije in čez nekaj let zacvetela z gospodarskim čudežem. Mislim, da je to tudi izziv za Slovenijo, da poravna svoje grehe in da zacveti. Poravnava tega je gotovo v skladu z vsemi krščanskimi načeli in v skladu s pravom, kolikor ga ne bomo poskušali prilagoditi temu, da se izognemo temu, kar smo sicer dolžni narediti. Hvala lepa. Ja, hvala lepa. Zdaj nekaj števil, če dovolite, no? Mogoče malo točne šitke, kar so tiste, ki so bile povedane, dokaj točne. Zakon sam, veste, da je bil, mislim, da smo v času sprejemanja zakona govorili o 25.671 poimenovanih izbrisanih zakon za sprejetje v letu 2010, ki ima odprte roke do 24.7.2013. Kot veste, na vsem tega zakona je bilo do 31. januara 2012 v ministrstvu vloženih 229 prošenj za izdajo dovoljenja za stalno prebivanje in pa 101 prošnja za izdajo posebne odločbe za obdobje za nazaj. Vse upravne enote so po tem zakonu izdale 59 dovoljenj za stalno bivanje, 83 prošnjem ni bilo obdeno, 87 prošnjem pa še ni bilo odločeno. 52 posebnih odločb po uradni dolžnosti in pa 74 posebnih odločb na prošnje stranke, 10 prošnjam ni bilo ugodeno, 18 prošnjam pa še ni odločeno. Toliko o teh izhodnih številkah, ki so podobne temu, kar ste že povedali. Zdaj, z moje strani naslednje še. Ko mi govorimo o problemu tako imenovanih izbrisanih od 92 leta naprej,
je treba povedati naslednje. 14 let v tem obdobju so delovale leve vlade in 4 leta desne vlade. Tako da politično se mora nekaj zmeniti, kdo nosi večjo težo odgovornosti, če govorimo o odgovornosti. Zakon je bil sprejet leta 2010. Danes slišimo, da je to prvi korak, ki ureja zadeve. Jaz sem pa leta 2010 poslušal ministrico Kresalovo, ki je rekla, dokončno smo uredili problem. Danes smo pa zdaj nov problem. Ministrica Kresalova je dokončno uredila problem, danes pa poslušamo, da problem ni urejen. Torej, da je to prvi korak. Iz tega slutim, da pričakujejo naši gostje in sogovorniki še kaj v tej smeri, ne? Jaz moram reči, da na vladi v teh zadevah nismo govorili, sam pa ne načrtujem ničesar razen izvajanje zakona, ki je uveljavljen. Zakon se izvaja, uslužbenci, ki delajo na teh zadevah, delajo tako, kot so delali pred imenovanjem te vlade. Pa še nekaj bi kazalo upozoriti slovensko javnost. Danes slišim, da so potrebne zaposlitve, da je potrebna zdravstvena pomoč, da je potrebna psihološka pomoč vsem tem ljudem. Številke pa kažejo pravzaprav to, ne, da v globalu, v 25-71, sploh ni velikega interesa, da bi bilo sploh podobno napisano. Jaz bi to razumel, ne, če bi zdaj imeli vsaj tistih 24.369, koliko je vse bilo še živih leta 2009, če bi imeli še vloge tukaj. Ne. In bi potem razumel vse te proteste, ne, ker bi rekel, da to je pa res problema. Ne. Vloge imamo, kaj pa se zmeni, kako hitro bi jih reševati. Tako pa upozarjam na to, da, ni interesa, da ne morem. Samo 229 vlog je. V in 101, tista druga. Zdaj, v medijih sem prebral tudi tole, ne, da bi naj nevladne organizacije zahtevale približno tole, češ pojdite po svetu in jih poiščite in jim ponudite zadevo. Ne, hvala lepa. To se pa ne zgodi. Jaz so službenca, da bom pošiljal po svetu, zato da jih bo iskali in prosim, da napiše vrednje, da napiše vrednje. To si lahko odmislite. Ko pa govorimo o zaposlitvah, zdravstveni pomoči, psihološki pomoči in tako dalje, in vsem ostalem, ne, pa treba povedati tudi to. V Sloveniji je 120 tisoč približno nezaposlenih. Tudi ti potrebujejo zaposlitve, tudi ti so potrebni psihološke pomoči, tudi ti so potrebni zdravstveni pomoči. Pa so delali 40 let v Sloveniji in imajo danes 500 evrov ali manj pokojnine. 400 tisoč, 500 tisoč Slovencev živi za 500 evrov ali manj. Vi pa me prepričujete, da naj hodimo po svetu in jih iščemo, sodeč po poročanju medijev. Zato, da bojo prošnjo napisali, da bojo vlogo podali. Mislim, da imate prav. Zelo me žalosti, da gospod minister še vedno uporablja besedo tako imenovani, ker je že ugotovljeno, da so izbrisani, ne pa tako imenovani. Hvala. Izbris skrajno nemoralno dejanje. Mnenja smo, da je tudi ta zakon slab, da ima mnogo pomanjkljivosti in da bi Slovenija morala poskrbeti, da se ljudem, ki statusa nimajo, to uredi avtomatsko. Oziroma, da se potrudi slovenska politika, da pomaga to urediti. Za nas, ki pa imamo urejen status, pa moram povedati, da še danes pri vsaki stvari, ki jo urejamo, naletimo na ovire, ki veljajo za nazaj. Tukaj so neplačila stroškov v času izbrisa, ko nas ni bilo, iz tega sledijo izvršbe, deložacije stanovanj. Kar se mi zdi pa najbolj pomembno, pa je to, da svojim otrokom nismo mogli nuditi normalnega življenja. In vprašam se,
kako bi vi gledali na stvar, če bi se vam to zgodilo in kaj bi bilo z vaših otrok. Največja krivica se je zgodila prav njim, kar je najbolj žalostno. Zato vas naprošam v imenu civilne inicijative, da začnete malo bolj človeško gledati na zadeve. To so stvari, ki si jih mogoče ne morete predstavljati, ampak so zelo težke in po 20 letih še vedno nerešene. Hvala lepa. Lahko se nadaljuje z izkušnjami tako imenovanih izbrisanih, lahko govorite o tem, da ni velika interesa za podajo vloge, ima je Uško Lipovič in Bolci se zadnje predstavili. Lahko nadaljujete s tem, da govorite, da izbrisani ne obstajajo, oziroma da so nekje drugje, da jih je treba iskati po Evropi. Mislim, to so pač klasično zavajanje. Ne? Zdaj, ste pred etično dilemo, ali se bo nadaljeval ta diskurs, ali pa končno spremenite pogled in tudi besede in začnete vsi skupaj in to takoj reševati to sramotno dejanje, ki se nadaljuje, ker ne gre samo za vprašanje ta 92. Gre za kontinuirno serijo posledic, ki so vse čas prisotne. Vsak izbrisan vam lahko na mnoštvo načinov pove, kako ga še danes stvari v bistvu pretresajo, bolijo, kako v bistvu onemogočijo vira življenja. Zdaj, kot je že Nataša Posl povedala, mednarodne organizacije so bile tu popolnoma jasne. Evropsko sodišče je pred tednom pač razglasilo sodbo. Mislim, popolnoma jasno je, kaj v bistvu mednarodna javnost misli o tem. Zdaj, lahko se sprenevedamo in govorimo o teh zadevah na način. Ampak je to čisto kontraproduktivno. Imamo dokaze, imamo analize, jaz sama sem raziskovala zdravstvene vidike iz Blisa, za svoj doktorat vrsto let, lahko vam povem, da imam statistike in gre za zelo jasno, pač gre za zelo jasne zdravstvene posledice izbrisa, kjer v bistvu, lahko si predstavljate, nekdo, ki je bil izbrisan, ni imel dostopa do zdravstvenega zavarovanja in posledično ni imel dostopa do zdravstvene oskrbe, večinoma. Zato, ker ministrstvo za zdravje ni bilo obveščeno o tem, kaj ne pravzaprav zdravstvene organizacije storijo, če se pojavi oseba, ki je brez zdravstvenega zavarovanja in govori, da je izbrisana. To se je dogajalo vrsto let. Vrsto let so te osebe za čisto najbolj običajne zdravstvene težave bile brez zdravstvene oskrbe, kar je posledično povzročilo, da imajo zdaj številni kronična obolenja, zelo težko bolezni in dejansko mnogi od njih v vse čas niso, bodi si niso dobivali zdravstveno oskrbo, bodi si so dobivali zelo pomanjkljivo zdravstveno oskrbo, ko so v bistvu zdravstveni delavci na nek način pod pultom naskrivali jih zdravili, oziroma jim dali neke minimalne, neko minimalno zdravstveno oskrbo, kjer v bistvu je vsa stvar se počasi postopoma potem zastrovala v zdravstvenem smislu. Tako da vemo, da, da so mnogi ljudje že pokojni, vemo, da so mnogi ljudje ostareli in v bistvu dejansko tisto, kar je bilo že prej izpostavljeno, ne gre za populacijo, ki lahko primerjamo z državljani Slovenije, z ostalimi državljani Slovenije, ki niso bili izbrisani, ker je šlo za pač težke posledice, ki jih v bistvu pozicionira na drugačno raven. Gre za žrtve tu, čeprav so sami zelo pomočeni in so vrče se bodo svoje pravice, gre za žrtve in na ta način je treba delovati, razmišljati in se v bistvu nekaj spremljati. Prosim. Sem bil povabljen za to, da rečem nekaj deset ustavno-pravnih jezikih. Seveda, moralni in etični jeziki so tukaj bili odprti, so zelo pomembni. Tudi mislim, da ta temeljni poudarek, kaj se danes da narediti za izboljšanje položaja in za odpravo krivic, da je temeljni poudarek. Ampak jaz moram vse nekaj reči za nazaj. Ta država ima svojo ustavo in to ustavo morajo vsi spoštovati. In temeljni varuh ustave je ustavno sodišče, ki je v svoji odločbi, ki jo jaz štejem med veličastne odločbe, tudi zaradi tega, ker je pravzaprav ustavno sodišče s to odločbo in s prejšnjimi odločbami, ki so se nanašale na položaj narodnih skupnosti, manjšinskih narodnih skupnosti v Sloveniji, pravzaprav stoplo med ugledna ustavna sodišča, stoplo na skupino ali družino, najuglednejših ustavnih sodišč v Evropi v okviru Evropske konference ustavnih sodišč.
Ne boste nobenih dodatnih ukrepov sprejemali? Zakon je sprejet. Gospa Kresalova je takrat jasno povedala, da je to vprašanje rešeno, zakon izvajamo in sprememb zakona ne načrtujemo. Pa načrtujete kakšne dodatne ukrepe, glede na to, kar ste zdaj slišali, glede na položaj izbrisanih? Poglejte, če je tako malo vlog, kot jih je, potem je zadeva jasna, da bomo te vloge lahko zlahka rešili. In ne vidim nobenih potreb potem, da stanje na tem področju spreminjamo. Kaj pa tukaj ste dobili poziv iz strani izbrisanih, da glejte človeške plati? Kako odgovarjate na to? Potrebno je povedati nekaj. 500 tisoč ljudi živi za manj kot 500 evrov. V Sloveniji imamo kup delavcev tudi iz Bosne in Hercegovine, ki so tukaj pošteno delali in niso dobili plačano. Dobro bi bilo, da se vse te nevladne organizacije ukvarjajo tudi z njimi. Sam še eno vprašanje. Kdo je po vašem mnenju kriv? Omenili ste, da je bila 14-letna oblast leva vlada, 4 leta pa desna in da je treba v okviru tega iskati krivce za nastalo situacijo. Glejte, jaz sem pač povedal, da namreč Mirovni inštitut in Amnesty International veliko govorita o tem, da ta problem obstaja 20 let. Jaz sem pa zelo jasno jim povedal, ne, da je od teh 20 let bila na oblasti leva politična opcija. Hvala lepa. Najlepša hvala. Gospod minister napovedal, da ne bo sprejemal nobenih dodatnih ukrepov in da je v bistvu ta zakon že sprejet. Kako gledate zdaj na to in kakšna so vaše pričakovanja od vlade? Ja, od te sedanje vladne garniture v pravici povedano ne pričakujemo kakšnih uspešnih rešitev. To je bilo pričakovano. Zakon je slab. Čeprav se danes dogaja še, da nekdo v državnem zboru reče, da ni prepričan, da je vlado kršitev človekovih pravic. Vidimo, kakšna klima vlada tukaj. Mislim, da res nimamo kaj pričakovati. Reda, najlepša hvala. Ja, hvala vam. Glede na to, kaj ste slišali, glede na položaj izbrisanih, se vam zdi sedanja ureditev primerna? Ne, glede na to, kar sem slišala, se mi ne zdi primerna in tudi to je bil eden od razlogov, zaradi katerih sem v bistvu sklicala to nujno sejo še pred prvoredno, kar je nekoliko neobičajno. Seveda ni, težav je preveč, jaz sem se s tem seznanila, dobila sem gradivo, pogovarjala sem se z ljudmi in te zadeve se ne rešujejo tako, kot bi se morale. In jaz mislim, da danes na komisiji smo dosegli zelo pomembno stvar in sicer sprejet ta sklep, v katerem pozivamo vlado, da naj preuči možnosti, kako bi se te reči reševale hitreje in bolj efektivno, kot se rešujejo danes, da ne bi bilo toliko problemov s tem. Pa se vam zdi, da bo vlada imela posluh za to, glede na to, da je minister danes rekel, da je za na nek način ta zgodba še zaključena? Glejte, v imenu vlade težko govorim. Zdi se mi pa nujno, da poskušamo karkoli spremeniti na bolje in da poskušamo doseči, da se bodo te stvari reševale. To se mi zdi nujno, ker če tega ne bi storili, ne glede na to, kar se bo zdaj vlada odločila, mi smo dolžni opozarjati na kršenje človekovih pravic. Kako se bo pa vlada odločila, to je pa seveda odločitev vlade, žal. Pa imate mogoče v mislih kakšne konkretne ukrepe, kako bi lahko izboljšali položaj izbrisanih? Ja, se ravno o tem so tudi predstavnice civilnih društev govorile, ne, v civilnih organizacij, ki se s tem, ki to resnično zelo dobro poznajo in se s tem ukvarjajo že vrsto let. Gre za prezapletene postopke, gre za predrage postopke ljudi, ki so že tako ali tako izgubili vse in enostavno ne morejo priti do tega, kar jim je bilo že odzeto. Vsaj do tega, kar jim je bilo že odzeto, ne govorimo o odškodnina, govorimo o stvarih, ki so jim bile odvzete že na začetku. A ne? In s tem, da se plačuje tako velike vsote za reševanje teh postopkov, ljudi, ki so tako ali tako zaradi tega izbrisa imeli velike posledice, ne? In ne samo oni, njihovi otroci, njihove družine, se mi res zdi tudi strani naše države nekorektno. S tem ne želim reči, seveda, da zakon, ki je bil sprejet še pod ministrico Kresalovo, ni dober. Seveda, gre za to, da je to bil prvi korak, ampak ne zatiskajmo si oči, to je prvi korak, problem še zdaleč ni rešen. In govoriti o tem, da je ta zakon rešil vse, ni prav. Ker ta zakon ni rešil vsega. Ta zakon je samo implementiral odločitev Ustavnega sodišča. Najlepša hvala.